dan. Dobar dan. Kaj bi danas? Jedno štruco, prosim. Belo, črno, polno zrnato, koruzno. Ste pripravljeni na novo sezono kviza Lepo je biti milijonar? Bi lahko polovičko. Ali vi, Mateja Ribič, vzamete Andreja Urbana za svojega moža? Da. Ste prepričani? Je to vaš zadnji odgovor, Mateja? Ste pripravljeni na novo sezono kviza Lepo je biti milijonar? Lahko pa za odgovor vprašamo občinstvo.